Spoštovani gledalci televizije Exodus, danes se nahajamo v nadškofiji Maribor, kjer vam bomo predstavili novega apostolskega nuncija v Sloveniji, njegovo ekscelenco Jean-Marie Antoine Spaich. Pogovor bo potekal v francoščini. Votre excellence Jean-Marie Antoine Joseph Spaich. Vaša ekscelenca Jean-Marie Antoine Joseph Spaich, najprej prisrčno hvala, da ste sprejeli povabilo za pogovor na televiziji Exodus. Ste novi apostolski nunci v Sloveniji, torej nova vidna osebnost cerkve na Slovenskem. Po rodu ste Alzačan, rojeni v Strasbourgu. Po vašem duhovniškem posvečenju leta 1982 ste morali kmalu zapustiti to lepo francosko deželo, ko ste leta 1986 stopili v diplomatsko službo svetega sedeža. Vaša vesoljna izkušnja cerkve je naravnost občudovanja vredna. Delovali ste na Haitiju, v Nigeriji, Boliviji, Kanadi, Nemčiji, Veliki Britaniji, v Egiptu, v Španiji in na Kubi. 17. augusta leta 2013 vas je papež Frančišek imenoval za nadškofa v Sulci in apostolskega nuncija v Gani. Sedaj ste v Sloveniji, slovanski deželi, ki v nekaterih pogledih spominja na Alzacijo. Ko gledate na vašo življenjsko pot, kakšen občutek in kakšno sliko imate o tej vesoljni cerkvi? Najprej se moram zahvaliti Bogu, da me je poklical v življenje. Zahvaliti se mu moram tudi zato, da mi je podaril tako zgledne starše, ki so bili občudovanja vredne osebnosti. Človeško močne in bogate ter duhovno globoke. Bili so tista rodovitna zemlja, v kateri je zrasla moja človeška in duhovna osebnost in moj duhovniški poklic. Zahvaliti se moram Bogu tudi za to, da me je izbral za posebno službo diakona, duhovnika in škofa, da sem bil izbran za službo cerkvi in svetemu očetu na vseh postojankah mojega življenja, ki ste jih omenili, ki so bile tako raznolike in ki na nek način predstavljajo vso raznoliko bogatstvo, ne samo človeštva, ampak tudi cerkve. V vseh deželah, ki ste jih omenili, je cerkev navzoča, čeprav na različne načine. Raste in se razvija in to je čudovito. Zahvaljujem se Gospodu za vse te milosti, darove in lepote. Srečen sem, da sem v vaši domovini. Res je to moje prvo mesto v neki slovanski deželi. Mislim, da ni boljše izkušnje za vstop v slovanski svet, kot je Slovenija. V francosko govorečem svetu ste predvsem znani kot nekdo, ki je blizu Ratzingerju. Tisti, ki vas je poklical v Rim, je bil ravno papež Benedikt XVI. Sodelovali ste tudi pri prevodu njegove knjige Jezusovo otroštvo, kar jasno kaže na vašo priljubljenost za pisanja papeža Benedikta. Spremljali ste vsa dogajanja katoliške cerkve v francosko govorečem svetu in ste kot taki bili pogosto ob strani papežu Benediktu XVI. In na tu papežu Frančišku pri audienci francosko govorečih skupin. Bili ste prvi škof skupaj z monsignorjem Jean-Pierrem Gloderjem, ki ga je posvetil papež Frančišek. Kaj sta vam prinesli ti dve veliki osebnosti cerkve? Bolje rečeno, kaj se po vašem lahko naučimo o premišljevanju pri teh dveh papežih? Res je. Imajo me za Ratzingerjevega in to zaradi tega, ker sem imel redne stike s papežem Benediktom XVI. Že kot študent sem poslušal nekatere od njegovih predavanj, prebral in preštudiral sem tudi večino njegovih del. Sam bi se bolj označil za učenca Hansa Ursa von Balthasarja. Kot papež Ratzinger, Benedikt XVI, je bil tudi on genialni teolog. Imel sem tudi srečo, da sem lahko spoznal papeža Frančiška, preden je postal papež.
Tako sem bil eden redkih, morda edini, ki je v začetku, ko je papež Frančišek nastopil svoj pontifikat, na nek način bi rekel, dobro poznal oba papeža, Benedikta XVI. In Frančiška. Kadar sem se pogovarjal s papežem Benediktom, sem mu vedno govoril v nemščini, on pa mi je odgovarjal v francoščini. To so neke vrste vljudnosti, ki jih danes ne poznamo več. S papežem Frančiškom pa se pogovarjam v španščini in italijanščini, čeprav tudi on govori nemško. Obe osebnosti, čeprav sta si zelo različni, sta mi blizu in všeč. Rekel bi, da se na nek način dopolnjujeta. Zadnja stoletja je nam Bog naklonil res velike papeže in to je dar, ki ga je Gospod dal svoji cerkvi skozi ta stoletja. To so bili veliki ljudje, velike osebnosti in med katerimi so tudi veliki svetniki. Naj omenimo samo Pija X. in Pija XII., katerega kanonizacijski postopek je v teku. In potem je bil Janez XXIII., Pavel VI., Janez Pavel I., za katerega je postopek tudi v teku. In potem seveda sveti Janez Pavel II., kateremu sem imel priliko služiti v začetku svoje diplomatske poti. To so bile osebnosti, ki so name vedno napravile zelo močan vtis. To, kar sem posebno občudoval pri teh papežih, je njihova globoka človečnost, njihova ljubezen do človeka, človeškega bitja in do Boga, njihova ponižnost v služenju cerkvi. Te tri vrline so značilne za vse. Seveda, vsak ima svoj karakter, svojo osebnost in svoj pristop. Mislim, da je vsak papež papež, ki ga je Bog postavil na to mesto, da odgovori na potrebe časa, v katerega je bil postavljen. Zahvalimo se Bogu za vsakega od teh papežev. Pri svojo domovino Francijo, natančne Alzacijo, zelenjavnim vrtom in Slovenijo sadovnjakom. Ta podoba me je resnično izzvala, ker resnično predstavlja duha slovenske družbe. Živimo v zelo lepi državi, ki nas lahko spomni na edenski vrt z drevesom na sredi, drevesom spoznanja dobrega in hudega. To drevo je lahko naša cerkev, ki nam daje sad spoznanja, spoznanja dobrega in hudega. Slovenska cerkev se od osamosvojitve dalje sooča s številnimi škandali. Odkar smo okusili jabolko svobode, se slovenska cerkev težko sooča z izzivi družbe in iz leta v leto izgublja svoje vernike. Gotovo so tudi zelo lepe stvari in lepi uspehi. So na primer zavodi za obrambo življenja, kot je Zavod Živim, ne moremo vsega imenovati. Župnije in verske skupnosti poskušajo na primer animirati mladino z oratoriji. Obstajajo katoliške gimnazije, šole, res da jih je bolj malo. So tudi nova gibanja, kot je na primer skupnost Emanuel. Obstaja potencial za razširjenje pisne, pa tudi radijske in televizijske informacije. Cerkev išče rešitve za reformo, vendar izgublja veliko moči in moralnega ugleda zaradi sadov naših grehov, ki pridejo na dan in omadežujejo celotno cerkev. Poleg tega včasih dobimo vtis o določenem pomankanju edinosti. Ali nam lahko ob teh težkih razmerah razkrijete vašo glavno pastoralno nalogo v Sloveniji, ki vam je bila zaupana strani svetega sedeža? Mogoče lahko tudi delite pogled, ki ga imate o tej lokalni cerkvi, sredi vesoljne cerkve, ki jo dobro poznate. Omenili ste, da cerkev izgublja vernike. Vprašam se, ali ni morda ravno obratno, da verniki izgubljajo cerkev. Pot, na katero stopajo tisti, ki sami zapuščajo cerkev, je pot, ki se pogosto kaže kot moderna, ki pa je po mojem neke vrste arhaičnost, zastarelost. Spet zapadamo v neke vrste socialne norme, ki so predkrščanske in v katerih je cerkev nezaželena, kot je bila nezaželena na njenem začetku. Mislim, da je cerkev v Sloveniji še vedno postavljena pod vprašaj. Verniki se sprašujejo, kaj je bistvo cerkve?
Zelo številni so ljudje, ki jih ta vprašanja zanimajo, tudi mladi. Tu je problem, kot pravijo, problem jezika in komunikacije. Vprašam se, ali je to res problem jezika in komunikacije, ali ni to morda tudi problem poslušanja? Ali imamo v Sloveniji željo poslušati Jezusa? Ali imamo željo slišati učenje cerkve? Ali damo danes v Sloveniji priložnost Jezusu? Ali damo priložnost njegovemu nauku in modernosti Boga? Mislim, da je to izziv, izziv postavljen vsem generacijam, ne samo današnjim. Škofje, duhovniki, redovniki in redovnice, pa tudi laiki, morajo odgovoriti na vprašanja njihovih sodobnikov. To ni samo naloga škofov, ampak vseh. Postavlja se vprašanje, ali uho posluša, ali je srce odprto za to sporočilo. Bog vedno govori človeku, tudi njegova ušesa so morda zamašena. Naše oči so slepe, naše roke in noge so hrome in nazadnje obubožuje naše srce. Mislim in trdno verjamem, da cerkev v Sloveniji ponuja slovenski družbi srce Boga. Globoko sem tudi prepričan in vem, da bo prišel odgovor, če to ne bo danes, bo to jutri, v prihodnosti. Ker med krepostmi, ki jih družba nujno potrebuje, ni samo ljubezen, ampak tudi upanje. Odprimo torej svoje srca upanju. Eden izmed plodov Tridentinskega koncila je bila ponovna katolizacija naše dežele. Dovolim si majhno primerjavo z Alzacijo, kjer je v nekem času francoščina, bil jezik in porok nekega katoličanstva proti nemškemu protestantizmu. V zadnjih letih vidimo, da vse reforme, zlasti med mladimi, vodijo do nekakšne protestantizacije liturgije in katekizma. Izginja poučevanje dogem in naukov katoliške cerkve. Znanje in tradicija se posredujejo na otročji način. Morda ne samo v cerkvi, to morda je družbeno dejstvo, ki velja tudi po šolah in drugod. Dosegli smo stopnjo, na kateri se po šolah posmehujejo otrokom, ki ministrirajo pri sveti maši in kjer odkrito poučujejo antikatoliške vrednote. Mi, katoličani, ki prakticiramo vero, imamo težave pri zaznavanju sadov vseh zadnjih reform. V zadnjih časih doživljamo v Sloveniji pravo demonizacijo naše cerkve, ki jo poudarjajo in hranijo zgodbe o pedofiliji, prostituciji, redovnici v tujini, LGBT lobijih. Kako naj se odzovemo na te škandale? Kakšna je vaša vizija reforme naše cerkve, da ta ostane katoliška in apostolska? Mislim, gospod, da živimo čas milosti, brez da bi se tega zavedali. Smo človeška bitja, omejena v času, omejena v času in v dojemanju. Škandal nas zanima. In tudi, če ne obstaja, ga iščemo. Včasih iz najmanjših stvari ustvarjamo gore. S tem nočem reči, da so stvari, ki ste jih omenili glede liturgije in morale, nepomembne in majhne. To so pereče stvari, na katere je treba odgovoriti. Na nje je treba najti odgovore in rešitve, ki so sprejemljive in ki odgovarjajo zahtevam časa. Pri tem ne smemo pozabiti, da zahteve današnjega časa ne bodo tudi zahteve prihodnosti. Cerkev je v procesu očiščevanja skozi vsa stoletja, že od njenega začetka. Mislim, da so njeni zakoni veliko bolj zahtevni in obvezujoči kot katerekoli zahteve družbe.
ampak danes jih ignoriramo, ker so za današnjo družbo pogosto moteči. To, kar nam manjka, kot sem vam že prej rekel, je upanje. Prav bi bilo, da si ponovno preberemo apostolska dela. Apostoli so bili veliki ljudje brez visoke izobrazbe. Pismouki, farizeji in učitelji tistega časa so se jim posmehovali. Posmehovali so se Petru in Janezu, ker sta bila za njih neizobražena. Tudi danes svet morda gleda na nas kot na neizobražene, kot na priče neke preživele preteklosti. Toda to ni res. To, kar mi prinašamo svetu, kot sem že prej rekel, je upanje. In to upanje je tudi danes nova pot za človeštvo do Boga. Prepričan sem, da smo mi veliki revolucionarji. In revolucija, ki jo prinaša Jezus Kristus, je moteča za ves svet. Danes živimo v nekem poganskem svetu. Kot sem prej rekel, družbi, ki je predkrščanska, ker so vse vrednote tiste predkrščanske dobe predstavljene kot moderne, v resnici pa so to arhaizmi, za katere je svet potreboval stoletja, da jih je premostil. Preprost primer, ko danes potujemo v avtobusih ali drugače, ni več vljudnostnega obnašanja. Nihče več ne ostane, da bi odstopil svoje mesto nosečnici ali starejšemu, in ta način obnašanja imamo za popolnoma normalnega. V resnici pa je prav barbarski. Ali je to naša družba? Dal sem samo mali primer. Kristus ni oznanjal samo ljubezni do Boga, ampak tudi ljubezen do bližnjega. Tudi mi, kristjani, poskušamo to oznanjati in delati. Ne smemo pa pri tem pozabiti, da smo samo ljudje in da zmoremo to samo nepopolno. Poskušamo graditi nebeško mesto, o katerem nam govori Apokalipsa. To mesto gradimo z majhnimi koraki, pogosto tudi z napakami. Zgodi se, da se nam včasih steber ali obok podre, toda svojim delom nadaljujemo. In to je naš doprinos ne samo za vero posameznika, mladega moškega, ženske, ampak tudi za gradnjo celotne družbe. V tem smislu je navzočnost krščanstva nujna. Družba, v kateri ni več kristjanov, je sirota brez staršev, je nepopolna. Družba, ki širi kristjanofobijo, je sama arhaična, zastarela. Postavlja se v logiko predkrščanske dobe ali pa v dobo prvih krščanskih generacij. V zgodovini cerkve smo vedno imeli oblastnike, ki so v vsakem stoletju preganjali, nasprotovali, ignorirali in ovirali delo cerkve pri evangelizaciji. Vsi so preživeli in umrli. Cerkev pa živi in raste kot mala nebogljena sadika, drevo življenja. Vsi čutimo sramoto zaradi žrtev katoliške cerkve in sočustvujemo z njimi. Pred kratkim je nastala civilna pobuda izven slovenske cerkvene oblasti Dovolje, ki je povzročila veliko hrupa. Glede na to, da so bili v Sloveniji tudi nekateri duhovniki, ki so bili sojeni in obsojeni, nekateri pa spoznani za nedolžne in so tako tudi postali žrtve. Javno objavljajo polna imena domnevnih storilcev. Ne pravim, da morda niso krivi, ne da bi prej pustili sodstvu in policiji opravljati svoje delo. Ali nam lahko poveste vaše stališče do te vrste upora? Mislim, da so takšne inicijative nekaj normalnega. Zdi pa se mi, da so nepopolne in enostranske. Problemi, ki jih izpostavljate, so resni in zelo hudi, na katere je treba najti odločne in resnične odgovore.
Trdim pa da su takve inicijative u družbi enostranske, ker ta problem ne zadeva samo crkve, ampak celotno družbo. Vemo, da v primeru pedofilije, na primer, se večina primerov, kot kažejo statistični podatki, dogaja v družinah. Če sem dobro razumel, lahko se motim. So določeni poklici, v katerih tudi obstaja pedofilija. Zdi se mi, da stvari poenostavljamo, če obsojamo samo cerkev. Če obsojamo cerkev z namenom, da bi jo očistili, je to hvalevredno dejanje. Če pa jo obsojamo zato, da bi jo marginalizirali, potiskali na rob, to ni prav. Če cerkev na zatožni klopi osamimo in je ne obravnavamo skupaj s celotno družbo, je to zmota, ki jo je treba popraviti. Problem ni samo problem cerkve, ampak celotne družbe. Zadeva vse sloje, vse poklice in oba spola. Bodimo si na jasnem, ne opravičujem cerkve, sem zagovornik jasnosti, transparentnosti in odločnosti. Toda to se lahko rešuje samo v okviru in osveščanju celotne družbe. Cerkvena edinost pomeni edinost vseh krščenih, pa tudi edinost z dogmami in hierarhijo, za katero verjamemo, da je apostolska. Tudi če kateri mislijo, da je slovenska cerkev preveč pasivna, ali je pametno reševati konflikte s pritiskom medijev? Ali ni nevarno, da vsakdo počne stvari, kot si želi? Ne nazadnje to velja tudi za druga področja, oziroma veliko drugih vidikov življenja cerkve. Veste, prvi oznanjevalec, prvi komunikator je bil Jezus Kristus. On je bil prvi, ki je komuniciral. Tudi v njegovem času je bilo navzoče razumevanje in nerazumevanje. Zato je moral govoriti o prilikah, s čudeži in dejanji. Poskušal je komunicirati, oznanjevati in končalo se je zelo slabo. Končal je na križu. Ne moremo zahtevati od cerkve, da se ji ne bo slabo končalo. Tudi ona je bila večkrat križana. Mislim, da ima vsaka doba svoja pravila komunikacije, oznanjevanja. Tista današnjega časa mora cerkev še raziskati in obvladati. Morda smo preveč sramežljivi. Naši predlogi so morda premalo jasni, premalo pogumni. Vendar verjamem, da je vse možno in nikakor ne obupavam. Komunikacija je zanimiva, vendar je zanimiva samo, kolikor nam služi za prinašanje resnice in ne za širjenje dezinformacije, fake news, lažne novice. Vse te virtualne resničnosti, ki nam jih predstavljajo kot resnice, so dejansko prazne polresnice in pogosto zelo leži. Cerkev živi v tem okolju, včasih je že našla svojo pot, iskati pa jo mora še globlje in še naprej. Vsi ti škandali dobijo mednarodno razsežnost. Naša cerkev je sestavljena iz grešnikov in nas, katoličane, vsak greh članov naše cerkve še bolj prizadene. Veliko se pogovarjamo o naših grehih, vendar je naša družba vse bolj in bolj sestavljena iz ljudi, ki se imajo za ateiste. Ateistični ekstremizem v svetu je povzročil v preteklem stoletju izjemno veliko žrtev. Bi rekel, da se je celo naselila pri nas duhovna praznina in osiromašenje. Rekel bi celo resno osiromašenje našega znanja o naši judovsko-krščanski kulturi. Muslimanski svet pa še vedno vidi Zahod kot križarje. Ali ni to paradoks? Sploh, če pomislimo, kako cerkev aktivno podpira prihod migrantov v Evropo in ti so večinoma muslimani. Mislim, da moramo najprej osvežiti svoj spomin. Ne moremo nadaljevati poti, kot da bi plesali po ledu.
Ponovno moramo spoznati in odkriti svoje korenine. Ne samo naše kulturne in človeške korenine, ampak tudi naše verske korenine. Današnji človek, moški, ženska, mladostnik, nujno potrebuje odgovor na vprašanje, kdo je, čemu, zakaj je tukaj in kaj je njegovo poslanstvo. Mislim, da samo če ponovno odkrijemo svoje korenine, lahko resnično napredujemo, lahko gremo resnično naprej. Ne smemo se ustrašiti napak, slabih dejanj preteklosti, grehov cerkve, grehov različnih ideologij, grehov brezbožnih ideologij, ki so tudi pobijale, in tudi ne vseh današnjih neoliberalnih predlogov, ki nam jih ponujajo. Kristjan ne more imeti strahu. On gre naprej, ker dobro ve, da je njegovo življenje grajeno na Jezusu, ki je resnica. To pa ne pomeni, da gremo naprej, kot da bi mahali zastavico in oznanjamo našo vero kot neko ideologijo. Religija je odgovor vere na klic Boga. To je srečanje dveh svobod, svobode Boga in svobode človeka. Mislim, da ne smemo imeti strahu pred različnostjo, pa naj bo ta verska ali socialna. Socialna različnost, na primer, naša zahodna civilizacija ima strah pred otroki, pred dojenčki. Bojimo se dojenčkov, bojimo se starcev, ki jih pošiljamo v domove za ostarele, da jih čim manj vidimo, občasno jih obiskujemo in to je vse. Torej smo pred resnim in težkim problemom, problemom, ki ga imamo samim seboj in z našim pogledom na človeka. S tem, da imamo osebni problem samim seboj, si ustvarjamo problem z vsemi tistimi, ki izhajajo iz različnih kultur in verstev. Egoistično se zapiramo na eni strani sami vase v trenutek, ki ga živimo, sanjamo o večni mladosti, ukvarjamo se s fitnessom, počenjamo karkoli, pri 50 letih se oblačimo kot najstniki in biti hočemo to, kar biološko nismo. Enako imajo tudi naša družba, ima tudi naša družba strah pred izgubo svoje istovetnosti, potem ko je napravila vse, da se odreže svojih korenin in je s tem postala nesposobna za sprejemanje različnosti. Edino, kar sprejemamo, so kulinarične različnosti, radi imamo arabske jedi ali italijansko kuhinjo, veselimo se dunajskih slaščic in to je vse. Sprejemamo samo to, kar nam je všeč in nam v naši sebičnosti ugaja. Nismo sposobni odgovoriti na vprašanje vere, ki nam ga postavljajo muslimani, na katere gledamo kot vernike, ki jih imajo nekateri izmed nas za fanatike. Tako gledamo nanje, ker je naša osebna vera mlačna. Sodimo jih po mlačnosti naše vere in naše kulture. Mislim, da bi to bil moj odgovor na vaše vprašanje. Slovenija se nahaja na poti migrantov in ilegalcev. Papež med svojimi audiencami pogosto primerja migrante z našimi bližnjimi in celo uporablja prispodobo svete družine, ki je tudi bila begunka. Zakaj cerkev ne uporablja te iste prispodobe ali istih besed, da bi izpolnila mesijansko poslanstvo Jezusa in pa vrnitev beguncev na njihova ozemlja, da bi tudi oni izpolnili poslanstvo, namreč okrevanje in obnovo njihovih držav? Ta vprašanja so vse bolj zaskrbljujoča, zlasti ko vidimo usodo vzhodnih kristjanov. Krščanski patriarhi na Bližnjem vzhodu so se celo zavzeli za vrnitev beguncev v Sirijo. Tako resno je, da nekateri celo obtožujejo Francijo, da želi izprazniti Sirijo svojih kristjanov. Kako gledate na to stanje, ki vpliva tudi na slovensko prebivalstvo? Zelo mi je všeč, kar ste v začetku povedali. Pri tem pa ne smemo pozabiti 25. poglavja pri svetem Mateju, ki govori o sprejemu tujca. Rešitev vprašanja o povratku migrantov pa ni nujno samo v naših rokah.
So nekateri odgovorni, ki želijo, da se vsi tisti, ki prihajajo, vrnejo domov. To je možno. Toda, ali so se ti odgovorni vprašali, kaj mislijo o tem migranti sami? Ti ljudje odhajajo iz različnih vzrokov. Nekateri zaradi lakote, nekateri, ker nimajo več nobenih perspektiv, spet drugi so preganjani, in poskušajo rešiti svoje življenje. Preveč preprosto je sprejeti politične odločitve, brez da bi jih vprašali tudi za njihovo mnenje. Prepričan sem, da je navzočnost kristijanov na Bližnjem vzhodu nujno potrebna. Sam islam je v času svoje moči in veličine priznal kristijanom njihov doprinos, njihovi kulturi in celo njihovemu pristopu in razumevanju Korana. Veste, pridigar v Svetem pismu pravi, vsaka stvar ima svoj čas. Če Bog dopušča današnji čas, čemu ga ne bi sprejeli in potegnili iz njega nekaj dobrega? Kaj mi naredimo za te ljudi, medtem ko vemo, da naša kultura spodbuja maloštevilne družine, kjer ni več dovolj mladih, ki bi plačevali pokojnine ostarelim? V Sloveniji imamo, na primer, glede na število prebivalcev, 30% upokojencev in to število bo še naraščalo. Kdo bo plačeval? Kdo bo vse to nadoknadil? Ali bodo prihodnje generacije kaznovane zaradi egoizma današnje in predhodnih? Ali je v prihodu tujcev rešitev družbe? Po mojem, bi morali o tem problemu v naši družbi in cerkvi, ki je del te družbe, organizirati veliko narodno posvetovanje. Pri tem posvetovanju moramo dopustiti, da tudi cerkev doprinese svoj delež, kajti tudi cerkev je sestavni in konstitutivni del te družbe. Ste apostolski nunci za Kosovo in Slovenijo. Zakaj je takšna odločitev strani Svetega sedeža? Veste, to je preprosto zato, ker ima Kosovo na Balkanu svoj zelo poseben položaj. Težko bi bilo imenovati za apostolskega delegata na Kosovu, apostolskega nuncija v Beogradu, prav tako se zdi nemogoče, da bi to funkcijo opravljal nunci iz Tirane. Tudi se zdi zelo težko, da bi na to mesto imenovali nunci, ki je v Bosni in Hercegovini. Zavedajoč se, da je Slovenija miroljubna in gostoljubna dežela, ki ima v tem delu dobre odnose in je že pogosto posredovala pri reševanju problemov, se je zdelo modro, da me imenujejo tudi na Kosovu. Morda je to dobro, bomo videli. Pustite mi malo časa, da poskusim. Stanje je zelo občutljivo. Kakšno je stališče cerkve glede Kosova, ki vse bolj močno proglaša neki radikalni islamizem na škodo kristijanov? Mislim predvsem na salafizem, ki prihaja skozi Saudsko Arabijo. Kakšno je tudi stališče Svetega sedeža glede varovanja verske dediščine na Kosovu? Vprašanje, ki ga postavljate, je mnogostransko in bi zahtevalo celo uro, da bi ga obrazložil. Kaj naj vam povem? Sveti sedež trenutno ne priznava neodvisnosti Kosova, toda vrata niso zaprta. Sveti sedež in cerkev nikoli ne zapreta vrat. Jezus sam pravi, jaz sem vrata. Glede kulturne dediščine, imamo ustanove, kot so Združeni narodi in UNESCO, ki skrbijo za te stvari in ki spodbujajo pogovore med Prištino in Beogradom. Kar pa zadeva napredovanje islama,
и негове ригористичне интерпретације, та обстаја по сот и ни специфичен проблем Косова. Мислим да је вс муслимански свет данес соочен с радикализацијо и коранизацијо. То је неке врсте посебно интерпретацијо вјере знутрај своје дружбе. To so sodobni problemi, ki pa se znotraj islama periodično in redno ponavljajo. Prepričan sem, da moramo pomagati muslimanom pri reševanju njihovih lastnih problemov. In to je mogoče. Mislim, da so odprti in jih zelo zanima vse, kar jim kristjani lahko doprinesejo. Spoštovati moramo njihovo vero, pa tudi mi imamo pravice in dolžnost, da jim povemo, da od njih pričakujemo, da tudi oni spoštujejo našo vero in družbo. L'Albanie a une influence majeure sur ce pays. Albanija ima velik vpliv na to državo in v Albaniji je papež Frančišek dejal, kar se dogaja v Albaniji, kaže, da je mirno in plodno sožitje med ljudmi in skupnostmi, ki pripadajo različnim religijam, ne le zaželeno, ampak konkretno mogoče in dosegljivo. Sveti oče je šel v Albanijo ali bo šel tudi v Srbijo. Kako lahko cerkev služi kot posrednik? Sveti oče je povedal nekaj podobnega pred dnevi v Romuniji, sledili ste njegovim govorom, mislim, da ni nič izključeno. Ko bo prišel pravi čas, bo obiskal, kogar bo hotel. Papež je pravkar opravil apostolski obisk v Romuniji, sprejem je bil zelo topel, za razliko od tega, kar je doživel v Bolgariji. Janez Pavel II. Je dejal, da je Romunija skozi stoletja postala most med latinskim in pravoslavnim svetom, pa tudi med helenistično civilizacijo in slovanskimi narodi. Ali se vam zdi, da v nekaterih stvarih pride do premika polov v Evropi, pa naj bodo to politični, na primer Višegrajska skupina, gospodarski ali duhovni premiki? Osebno čutim kot nezmožnost Bruslja, da bi razumel težnje vzhodnih držav. Morda je to posledica dejstva, da so glavne skrbi Evrope denarnice in banke, ne pa kulture, ljudstva in duhovna vprašanja. Kaj menite? Kar ste rekli, je pogled, ki ga imajo mnogi ljudje. Spodbujam svoje strani, da bi države, ki jih imenujemo opravičeno ali ne vzhodne države, da bi bile močnejše, bolj živahne. Imajo zelo močne, zelo zanimive identitete. To so države, ki so poznale zelo razburljivo zgodovino. To so države, ki so poznale različna zatiranja. Bil je fašizem, bil je komunizem s svojimi različnimi odtenki, tudi na koncu je rezultat zmeraj isti. Zatiranje, nespoštovanje posameznika in preganjanje cerkve. To so torej države, ki imajo enkratno izkušnjo. Mislim, da te države lahko obogatijo Bruselj na izjemen, fenomenalen način. Morajo najti pravi besednjak, kajti pogosto gre za vprašanje besednjaka. Zdi se mi malo lahkotno primerjati papeževo potovanje v Bolgarijo in pa v Romunijo. To bi bilo, kakor da bi pred časom primerjal Francijo in Nemčijo. Francija in Nemčija sta našli kanal za dialog. Prepričan sem, da ti dve državi, ki imata zelo različne zgodovinske izkušnje, pa tudi zelo različne cerkvene izkušnje, se lahko srečata in se boste tudi nekoč srečali. To, da je bil papež sam v stolnici v Bolgariji, ne pomeni, da je bil sam. Ne smemo pozabiti, da je bil obdan z vsemi svetniki in angeli, to pa je mogočna navzočnost. Primerjati to s tisoči ljudmi, ki so bili navzoči v Romuniji, mi zveni zelo lahkotno in enostavno, preveč preprosto, da bi bilo res.
На концу желим да останемо оптимистични, че моя информация правилна, имате бенедиктинско сестро близо Валуана. Знано ми е, сей край лежи близо долине, кир съм сам живал, още една точка ки нас дружуе. Лъвко речемо да е духовни поклиц у кърви ваше дружине, али лъвко делите с нами, кай ви е притегнило у живление, посвечено Богу, какото да сте ви постали духовник ваша сестра поредовница? La question est très intéressante. Gre za zelo zanimivo vprašanje. Prvi redovnik v moji družini je bil kartuzijan. Bil je kartuzijan v 15. stoletju. Mislim, da je umrl leta 1487. Bil je pravnik v kölnski kartuziji. Imeli smo še druge redovnike v moji družini. Paradoksalno je bilo več redovnikov kot pa škofijskih duhovnikov. Kolikor mi je znano, v 800 letih družinske zgodovine sta bila samo dva škofijska duhovnika. Eden je bil v začetku 15. stoletja, bil je župnik župnije Glaris in potem sem jaz. Vsi ostali so bili redovniki, moški in ženske. V prejšnjem stoletju smo imeli v moji družini vsaj 8 moških v redovniških kongregacijah, dva izmed njih sta bila škofa. Potem imeli smo tudi 4 ali 5 redovnic, med drugimi je bila sestrična mojega očeta, ki je pomagala pri ustanovitvi redovniške kongregacije v Togu in Beninu, in pa potem moja sestra, ki je benediktinka. Moja starša sta imela samo 2 otroka, mojo sestro in mene. Izkazalo se je, da sva oba posvečena Gospodu, toda predvsem mislim, da sta se moja starša posvetila Gospodu, ker sta lepo živela svoj zakon. Bila sta popolnoma normalna ženska in moški, ki sta živela normalno zakonsko življenje, ki sta molila, ki sta imela trenutke veselja in žalosti. Bil pa je slučaj, oziroma uporabimo pravilne besede, bila je Božja volja, da sta si oba otroka izbrala redovniško in duhovniško življenje. To je Bog tako hotel. In tu sva midva, ki sva odgovorila klicu. Mislim, da sta bila starša vesela. Verjetno ju je malo bolelo, ker seveda ni bioloških potomcev, kakor je normalno. Nekoč mi je mati dejala, če je Bog v začetku vsake stvari, zakaj ne bi bil prav tako na koncu vsake stvari? Če je dovolil začetek ene družine, zakaj ne bi dovolil tudi konca ene družine? In dodala je, zakaj bi se s tem ukvarjala? In v koncu še prosim, da bi posredovali sporočilo še posebej za bolne, invalide, starejše in vse duše dobre volje, ki so željne upanja. Rad bi jim preprosto rekel, da jim stojim ob strani v imenu Svetega Očeta, da je Cerkev zmeraj na njihovi strani. Ne smejo nikoli pozabiti plamenčka upanja, ki je v globini njihovega srca. Kljub bolečini, ki jo imajo v srcu in ki je včasih neznosna, je Bog vedno navzoč. Tudi če ob njih ni nikogar in če trpijo zaradi osamljenosti. Zaradi tistega ali tiste, ki je na bolniški postelji, je težko verjeti in imeti upanje, ampak to je mogoče. Ne poskusijo najti tisto malo okence, ki jim omogoča, da se odprejo neskončnemu, in Bog bo tam z veliko, veliko nežnostjo. Merci beaucoup. Najlepša hvala za čas, ki ste si ga vzeli za ta pogovor. Voilà, tudi sam se zahvaljujem. Bog vas blagoslovi. Merci. Hvala tudi vam. Voilà, que Dieu vous bénisse. Upam, da ste se z nami ob tem intervjuju duhovno obogateli in iskreno se še enkrat zahvaljujemo Senjoru za čas,
Sigaye aux Zéro.